našimi rešitvami zagotavljamo, da je vaš prah varen, da imate optimalno mikroklimo v svoji butvi, da vam ponudimo poleg butve rešitve na vaših delovnih mestih, tudi obutev za prosti čas. To nam je hkrati izziv, da najdemo najboljšo kombinacijo med varnostjo, zaščito, udobjem in komfortom. HIKES ima 5 sezonskih programov, vse skupaj se je začel s gasilskim programom. Iz tega programa smo pred 5 leti razvili to spektakularno obutev z čisto novim sistemom obuvanja. V bistvu je ta sistem prevzel iz športne obute, se pravi iz ski boots. Se pravi, ni več zadrge, ni več teh tradicionalnih, konvencionalnih zavezovanja, ampak se lepo razrahlja ta dvostopenski sistem zavezovanja. V bistvu imamo dve vrsti vezalk, črna, ki se zavezuje ta spodnji del, in pa rumen, kjer se učuči zgornji del. Se pravi, takrat, ko ste v akciji, imate zavezano oba, se pravi dva sistema, črnega in rumenega. Ko niste aktivni, si razrahljate ta rumen del in imate še vedno obutev fiksno na nogi. Kar je pomembno pri tej obuči, poleg tega, da je najlažja na tržišču, je to, da je zelo fleksibilna, da lahko skrabite pač ta večje vezalke, se pravi ni zavezovanja. Te refleksni znaki služijo pravzaprav za vidljivost, ker recimo rukavice, ko ste v akciji, rukavice pač vidite, ki imate konc rok, ne noge, običajno so tudi črni miš, če jo nikoli nisi vidil, oziroma pred nas se dela v zadnjemu, gre sta v paru s kolegom v intervencijo v zadimljeni črn prostor Sajas in praktično ne vidiš, kje je kolega. V bistvu, ko se premikaš za njim, ga vidiš, ker je zdaj to ta signalna oznaka rumene barve in se v zadimljenih ekstremnih razmerah se točno veste, kje imate kolega. Isto je tudi z tem frontalnim pogledom, ko ste v prostoru, je ta odsevni dodatki, točno vidite, ki imate, ki so škodni. Poleg tega je na tej kapici, poleg te vidljivosti, ki smo jo zdaj rekli, se podaljšuje življenjska doba. Pomembno za ta škorn je tudi, da si lahko izberete različen vložek. Noter vložki so vse hajksovi butvi, so pač izmenljivi pralni, kar je razlika zdaj z tem, je, da ga lahko zberete glede na širino svoje noge. V standardni izvedbi so pač je rdeč vložek, če imate pa ožjo ali širšo nogo, lahko pri distributerju pač pri webu naročite vložek za širšo nogo in za ožjo nogo. Tako da imate isto številko čevlo, ampak s tem pač čiste mikro nastavitve v obutvi lahko prilagodite. Če vas karkoli zanima, sem danes tukaj na razpolago za dodatna pojasnila, sicer pa za vsa naročila vse komercialne aktivnosti skrbi eden od naših distributerjev, ki je v Domžalah in v Mariboru.